Dar cu gnoiul! Da fi sraspă! O, lega, scoancem puțin am în săpărșiu! De băcăr probou! Mas sei mas tinha não fan frisa do mãe. É da noite mãe, já. E tem bem espuma, não? De nem não. Ah, de aqui teres rico. Não é truto e vilos de mãe. Podala. Až po razložu splahu kot odiva. To so meni rekli, da to posaži na stotine hektarov, pa še na stotine jih bo. Če pa to na 100 hektarov posaži, to zgleda en bolj nekaj krmila vrtelova. Ne, no, to je to, to je bomba, laj. Prilagajanje terenu, levo, desno. Okay. Sejalna enota. Evo, tukaj not streseš seme in zamenjaš tele krožničke, tele diske, glede na velikost semena, da enega pa po enega pobira. Točen katanova. Tukaj. Nastavaš, koliko so semena narazen po centimetri, koliko hiter se tisti krožniki vrtijo glede na hitrost možno. A mi tole kaj za šponar, kva? Ne, to je avtomatski šponar, pa je, to pol, kaj se peleš, se to kar samo na špona vse. To je čisto avtomatsko, vse. Pa je. Vse avtomatsko, sam trije morajo biti zraven. Pa kaj to se pele, veš, to se vrti, toka, seme pa vam pada. Ja, jaz sem jo že kupil. A ja, jakle so bile včasih posode, sam zagnojil, ne, pa se zraven daje, sam je bila 50% nekaj brez. Lahko en kangelco drži pa noter, si pa... Kaj, pa zlijakam, če nema pa odzad na roke štupala. Ja, pa mi že to natančne posijane, ki pa margerija pa to, pa bom se vozil. Boš videl, koliko narazen je, ja. A ja, to je pa tudi rekel, da če je dosti sposoben šofer, da je on to odoka zadanje. Kaj, važno je, ko gre to narazen. Je se prav pa na ošti vozil. Aha, nam je spelo. Bob ne pelo, on to zna pelo. Ja, to ne se bo ne sedil. Jaz bom pa z metram pomiril, pa mi rekel, tukaj pa je pa v tukaj šel, a ne? Ja, kaj probamo, no, kaj probamo. Senzor, Janez bo pa senzor, če se zabaše, če leti. Pa zavteš odzadi, jako? Jakle gor stopaš, ne, da dobro teptaš, da to dobro zasuje, pa spotoma učke levo, desno, pa gledaš, če se ime ven leti, veš. Dobar. In to je ti vsem takole, da. Blobi, ti vsi pa brm. Neš, dajmo proba, da vidimo, pa ima pa že se vmes krihal. Nekaj už je, dej. Koliko je velik seme? Kjer ga damo not? 200 diskov dolgo, ja ne vem. Vse za male in velike. A to so diski za velikost, takva semena. Jaz to bi enega pa po enega točem pojema. Pa je to večnamenska sjavanca v bistvu. Ne vem. Ti pokaš, kjer pa je ta velik disk? Tale, za buče. Ne, ni, tale je Duševič in vega. Ta je skor za krampir. Bo mi probali ta prvo navadno turstvo, če to sploh, ne? Za zihar, ja. Pegun seme ima odraži. Pa ima da želi kokice. Za pokice. Koliko je medvrstna? 72. 72, ne bi vrstno. Dobar, nisem celo. 70 da bi bila. Ta je 70. No, 70, da. 70. Very good, very nice. A te moram dojca tukaj naučiti voziti? Ne. Ne, gre. Sem bojma, s kjena brzina ne grem. Te še enkrat stari, kot ti. Drgač, dokler je Janez zadi, kukr da. A kukr da? Kukr da. Ok. Pa pa iz var. Zdaj dosti kukr, ne? Dosti. Kaj že moja naloga? Dobro, se vdiš. Se vdiš pa senzor, če leti. Gledaš levo desno. Ok. Ja, vloga je vdečko, stoj. Vdečko je naravno pore prijeti. Daj glas. Daj glas. Je malo tudi pogremo, ej. Kako je tole? Ej, vloga je vdečko. A pokriti eni. A, je zdi. Uj, se to je. Ne, na morske je kramo. Ama v globi! Dobar! Nisem prvičen. A dosta kak, če ga še sem odrava. Slava je da malo. Slava je malo. A gre noč? Ja, gre lepo. Kak? Naraz je dosta lepo. Ja, sam trava treba priti stran, da tam bo tako, koliko so naraza semena. Evo, kaj, lej. Da fit ne leti. No, dej gasa, če ne uspiti, ti gledajo. Ajde, gas!
Drugače, res fino, da smo trije. Sam en prav, da je pregloboko, en prav, da je preplitvo, en prav, da je preširok, en prav, da je preusko. Dobro, da ni še kakšne ženske z nami. Že kaj če mi daj, ne? Šej, aj dobro je. Je! To je pojte, treba zmati, pokušam ga še malo. To pa... Tuki pel! Aj to kolorabski hrošč. Tu veš, kaj je to. Amigo! Adio, amigo! Ne, to snim. Ne, to snimat, se to mu poje zasul, no. Daj, snimi tam, kje je zasud, kaj je dober, ti. Drugače je še kar dobro, kako je bilo prek sam izgledal. Sam počas, počas je tole. Pa pocin, spet bo cel dan trajal. Ej, ta smo drugače nas javanco, ko ima še gnojene gor, sicer ne vem kaj z diskem, ampak ga grem puno. Ja, valjda pet, pa nisi to že prek rekel. Pa da bolj zasigurne, da ne imam škole riva, pa minusa. Spet sem se brez vezi. Pa da vzihar. Sem kaj prodaš. Ne, dej, ti dam pogumno ta orang javanco, nam imel tlele zbor staromodnikov in starodobnikov. Gremo. Kako razsežen po limpu, čuj. Oh, ne.
Kajdi to, je tle dobre dejanje? To je zdaj bolj. Zdaj so malo čestilce na šponova. Ja, zdaj sploh vidim, kot to zgleda. Ja, v glavnem, leti po eden vam, če je vse prav, no. Ponovat, kdaj po dva ali pa tri prime, ampak ga pojde dolgor, če hvala Bogu. Edin razmak. Vede pač z... Aha. Zrne, bolj, če mih ne bolj na... Če ima oddali? Če ima oddali, ja. Če ima oddali? Ja. Ja, kaj pa to poj, zdaj zubnike prestaviti, tako? Ja, zubnike prestaviti, samo ne vem nekog. To malo pa treba. Zdaj pa rekel, da je to, to, ta nobel draga stvar. Nobel draga stvar. Tisto predstavljaš kao ono mojo za 150 evrov. Zbog podobno, evo. Ela imaš zubnike, hor. Gdje pa ne študire, kva moš sploh lider. Meni se oranžna dopade. Jaz bi tole vzel. Pa rad imam okrogle številke. Deva, ne, na 23 bova dala. 23 bo kul. Zdaj pa mih ne preradko veš. V glavnem, gledali bomo tole, so te diske not. 26 luken imajo. Na 17 pa bomo dal, delaj pa na 16 pa ponastavljen. Tam na noce to deva. Nekaj pravijo, da idealno je tam nek, 18 pa pol. Kje vas to slišal, da je? Tako pravijo. Glede na dolžino, a ne, zdaj če pa gledam. Ja, zastopam. Ja. Sučno! Evo, Eva, tam lej. Še zmerja kakšen navaden vmes, kaj to? Je treba jo čist počedet, s javanco namreč. Pa le, kakšna je to razlika, s to smo pa prejeli našti van tiste diske. Fajn je, če bi še manj, ampak dobro. Se pravi, mi niti ene te ne smemo imeti v njivi, ker bo uprašila one naše kokice in bojo pa oplojene noseče kokice in to ne bo pokal. Ja, to ne bi pokal in tudi zato okoli parcele ne smejo biti klasična koruza, tako da to moramo, ta problem moramo še rešiti. Pa spet je ena težava, ker tale semen ni tretiran. To je pa pojem za strune, pa za ptiče, pa tak. Pa za te bolezni, ne? Kva bo to? Ja, kva, sem omenal vsak dan en merkal tam, da nav kakšen tč prišel. Ja, najbolj. Najbolj bomo naredili. Če ne boš pa še prašnik je merkal, ne sam ptičev. Vse to treba merkal, da ne? Ja, to težav malo morje. Enkar vas je včas sploh kaj ratov. Pa ti la mehne žakeljske, ponovat je to oren žakelj, ne pa to tola. Dajmo mi to malo porazporediti. Popcorn, majs, 25k. To je 25 tavžen semen v tak mehen vreč. To se pravi, na pol hektare bomo mi posijali... Koliko ne, 40 tavžen semen. Ja. Pa tam je dobre pol hektare parcela. Ja. Pa prvem bliž ne mohlo biti. Ampak to je teorija. Ja, teorija. To je teorija. 4 dej. Je 3. 4 dej. Ne, zdaj si kdo 6, pa jih naprej. Tako dobro po razporedu, vega. Vak, to sploh se ne vidiš, nikto v nekodem pokril. To je 5000 kvadratnih metrov. 5000 kvadratnih metrov bomo posijali s... To daš pojdi, ko si jalmo gledal, če vzmanjkal kakšne nove, da boš hitro povedal. Ne bomo prazno delali. Tok zdal za sjalanco, pa nimaš senzorjo, ha. Ja, to je pa se doplačilo. Ha, jo. Daj pa hnujiv. Jaz sem vzel kana. Štadiral sem pa, da bo mora biti bolj 15-ica, če ti kaj jasno. Ne, eno ne, drugo ne zastopam. Ne? Ne. Jaz sem netočno, ampak v 15-ice še imam fosforija pa kalija. Tam je pa bolj kot ne dušik, če prav vem. Se pravi, mečken mineralnega gnojila je treba, da je to sploh štarta. Mojho busta rap. Mojho busta rap. Žriba, da. Kaj je? Škali je kamen pa pira? Ja, da, jaz sem za kanj. No, da, jaz pa za 15-ico. Kamen, škali je papir. 15-ica gre not. Dobra. Zdaj, ko nas je mislil na šponat, da še doma na vrt sedel. Pa je rekel, da je čist vsa z ga not dal, pa da je dragocen. Kaj, nekaj zdi še pa se mi radil. Zdaj ga mislil okrasti, a? Nekaj niste mislil. Ja, ja. Drgač! Res smo bučmani, lih pri cest smo se šli učit pa štela cjalenco. In zdaj v kles slabo zrasel, lekvaj prometa, to je čisto vsi videl. Ali je vse pod komando, a ne? Bolj da ne videl. Bolj da bi se pregmajen učil pa štela, kle pa
Evo, nas profiče, to mi že 10 let. Ja, ne, če jem še delek, je v glavnem, tlen točko naredil, tam bom točko, pa tam bom zarobil, pa bom pa tle nazaj prišel začeti. Prav. Ali pa tam dobro gledal zadi, če vse leti pa divo, tako je treba. Ja. Čist fletna, lažji pa z dojčkam. Čeprav tudi če bo zanimiv. Sonce me je opekl. 100 km sem že peš naredil. Bolj če bi šel v hribe. Taknimo še pis 2 sejanja koruze oziroma polaganja semenčic v brazde. Semenčice polagamo 4 do 5 cm globoko. Medvrstna razdalja med samimi vrstami na njivi je 70 cm. Sama medsemenska razdalja znotraj vrste pa je po našem primeru 17,5 cm. Smo se pa naučili tudi, da na polju pridobimo lepo kmečko majico. Bravo, dobro si to razložil. Tako fajn, po kmečk pa enostavno, tako kaj je, dobro. Edin tole, ajde, kmečko majico že dobu, sam mišice imaš pa še krte pisarniške. Morda se sprašujete, zakaj na naši njivi ob setvi takšen hrup? Zaradi avionov. Naša sejalnica uporablja ventilator, ki ustvarja vakuum, ki na disko 26 luknicami prisesa seme na eno luknico in vsako seme posebej natančno odvrže v brazdo. Potem pa teptalno kolo to seme zasuje in voila, popolna setev za popoln pridelek. Upamo. Bravo, se počutim, kaj bil nazaj v šol. Ja, sam des na pol. Vsak da nekaj dolga. Še seme! Ej, Bobi, jaz smo ferti. Glej, kaj je naravno. Pa je lepo, to je šofer, ej. Glej, taj. Pa mirna rokca, pa išva se ne me, matematika. V nulo. To bo piko, sam da je ferti konc, da je vsejan, da je gmah, da ne moh kadam. Ja, niši konc, stari, ej, mi moramo še vkopat, pa pa spremljati, pa rihtat. Dobar, ajde, to bomo že. Kaj pa zdaj? Ja, ne, če jaz dam eno zmol do velik dežja, pa da v fajn razme do fejst predirka, kaj pa bomo? Oče, ojga, pridejo še epizode, spremljajte. Živ!